Dobrodošli na tekmi, ki je že kar tradicionalna. Vem, da ste se zbrali sami ta pravi. Jaz ne bom tekel z vami. Podrobna pravila vam bo razložil Sandi. Želim vam veliko športnega užitka v sami tekmi. Čim boljše rezultate. Kdo je pa najboljši, se bo povidel čez dobro uro. Ne? Oziroma uro po pol. Ves grajski hrib do gor imamo označeno z rumenimi trakovi. Vsake tuk časa je. Potem pa itak gor prijete na glavno široko cesto in greste po njej do Stiške vasi. To je tanke Kozovc, ki je ta oster ovink. To je tle lego. Vse imaš noter rad. Nega, zaradi tjave bomo štark predstavljali. Kaj zdaj je ono puca pršo, ja ni prijavljal. Ne, vredo, vredo. Ti ko štartaš, nima problema. Rekl bom pripravljeni pozor zdaj, se razumemo. Kako je do konca še štartaš? A boš kaj zamaknil? Kimaš pa... Popravlja ruzak. Kimaš pa kim plaj za stavo? Pripravljeni, pozor, zdaj! Bravo, Klemen, bravo, bravo, bravo. Super. Bravo! Super! De, super! Bravo! Opa! Bravo! De. Bravo! Kuras, če ni hod od finiša! Bravo! Aj ni, le, evo, zdaj lepo! Aj, še nervim se. Opa. Evo, dosti energije imaš še. Oh. A, sam smo. Foto finish, tole pa bo foto finish. Evo, evo! No, dejte. Evo, opa. Bravo, fante. Tole je odbitek na dolge noge. Opa, bravo. Bravo. Evo, fante. Bravo. Bravo. Norci. Bravo, Matjevž, dobro je. Super. Boš najhitrejši odvetnik. Evo, bravo, super. Oh, shit. Sem tu šel mi povedati, da dalem spisek za sabo. Ali boš rezervo metu, če se boš to gledal? Ej, ti mi imam tam nekaj. Še malo, še malo. Zdaj, malo, Sandi. Si fuknan, jaz imam že ta tretje noge, nič več, da ne grem tukaj. Bravo. Bravo, stari. Ide s mojim pedalom opet. Malo, še malo, še malo. Bravo. Bravo, bravo. Opa, bravo. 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 Ti si? Luka. Padalc. Kdo? Krimžar ali kako, ne? O, super, hopla. Evo, ti si? Miha Črn. Miha Črn. Ta prvo, to ti se ga pravi. Bravo, Janko. Dobar. Koliko je ura? 1.07.01. Bravo, bravo. Bravo. Evo, bravo. A ti je privlekla. Tandem. Bravo, bravo. Bole si gre. Bravo. Foto finish je tle.
Zdaj smo pa pot podaljšal, lej. Zdravo. Kamor ne gre, ne? Sandi. Ura veselica bom še dober, da takole, kakor pridejo pa te mašine. Čakanje na ugoden veter. Lej. Pizda, fant. A si videl? Ok. Janko. Večji, ja? Či bej. Ponovim še mi tole. Jadralni tekač. Jadralni tekač. Ja, ga pa prehiter zategnemo. Ja, pa ne mezdeb še desno, je pa sam s komando. Pusti. Kaj, kuski, ali še ni šel? Je. To je dobra reklama za Sandija. Sandija? Sandija bo laufala. Evo. Bravo. Bo. Ja, prav res.
še. Zdaj pa zapremzi. O, Slavka. Zdaj le še, sem dobro rekel. Čestitke vsem 23 tekmovalcev za udeležbo na tekmi. Vsi so prišli do cilja, vsi razne ene tekmovalke so prileteli tudi dol. Tekmovalki je malo vreme nagajal. Ampak kakorkoli, vsi ste zmagovalci zelenega izziva, najboljši med zmagovalci ste bili pa na 10. mestu David Vider, 9. mesto, Sandi Varinčič, 8. mesto, Robert Čebular, 7. mesto, Matevž Gredišek, 6. mesto, Simeon Klokočovnik. Zdaj pridemo pa do tistih, ki dobijo pokale, 5. mesto, Klemen Bauer. Bravo! Ja, čas! 44, 57, 15 stotink. 15 stotink, voli. Četrto mesto. Klemen Hančič. 42 minut, 13 sekund, pa 71 stotink. Klemen! Klemen Hančič. Dobi naknadno. Alen Cizer, 3. mesto, 42 minut, 1 sekunda, 56. Ja, pa zdaj nekaj. Čak, bom za laupo. Aj, sem Jane. Čestite. Hvala, hvala. Hvala, nekaj si pokazal, da niša začela. Evo, nagrado. Drugo mesto, Damjan Čibej. 40 minut. Bravo, Damjan, bravo. Bravo, stavljaj. Ja, čestitke. Nemo oči kušati. Bravo. Bravo. Prvo mesto. Martin Grad. 40 minut, 7. Bravo. 38. Sašo, kje si? Ti saš pa sponzorjem Luktimom pelo na panoramski polet na 3D.